pozdrav vsem. Kot veste, je skupina 31 poslank in poslancev iz poslanskih skupin Slovenske demokratske stranke in Slovenske nacionalne stranke včeraj vložila zahtevo za razpis zakonodajnega referenduma o zakonu o upravljanju kapitalskih naložb Republike Slovenije, čemu je bilo predlagano, da se tudi zaradi racionalnosti referendum izvede sočasno s letošnjimi lokalnimi volitvami, podobno kot se je skupaj z volitvami predsednika države izvedel referendum glede bodočega upravljanja z delnicami zavarovalnice Triglav v letu 2007. Na področje katerega in to v nasprotju s takratno voljo ljudi ta zakon tudi v enem delu posega. Štiri poslanci Slovenske nacionalne stranke so danes podpise umaknili. Naslov zakona sicer govori o upravljanju kapitalskih naložb, torej državnega premoženja, vendar je pod tem pojmom v smislu določb zakona razumeti pridobivanje, prodajo, zamenjavo ali vsak drug pravni posel, na podlagi katerega se imetništvo delnic ali deležev Republike Slovenije prenese na drugo pravno ali fizično osebo. Gre v bistvu za razpolaganje z državnim premoženjem v najširšem smislu. Gre torej za zadnjo zaključno fazo privatizacije državnega premoženja, po kateri pa bodo tokrat, sicer na podlagi splošnih strateških usmeritev, ki jih bosta sprejela vlada in državni zbor, bo odločala ozka skupina posameznikov, ki jih bo imenovala sedanja oblast. Zakon je ves čas nasprotovala opozicija v celoti, tudi velik del strokovne javnosti. Nanj je bil s prepričljivo večino izglasovan tudi veto državnega sveta, tako da so bili vsi parlamentarni mehanizmi, ki bi preprečili sprejetje škodljivih rešitev, izčrpani. Opozicija pa je bila v svojih predlogih v celoti zavrnjena. Ob tem je potrebno poudariti, da so se tudi pri posameznih poslancih vladajoče koalicije pojavljali pomisleki o ustreznosti rešitev v tem zakonu. Nasprotovanje je izhajalo predvsem zaradi rešitev, ki odločanje o razpolaganju oziroma razprodaji milijardnega premoženja prepušča ozkemu krogu posameznikov, mimo jasno postavljenih pravil odgovornosti. Navedem samo en primer teh neustreznih rešitev. Kot veste, se z zakonom razveljavlja cel niz določb drugih zakonov in uredba o razpolaganju z stvarnim premoženjem države in občin za namen tega zakona. In v te ostali zakonodaji so recimo uveljavljeni in uzakonjeni zelo strogi pogoji glede razpolaganja recimo z nepremičnim državnim premoženjem. In kot veste, za vse, kar je vredno nad 300 tisoč evrov, vsem tem mora odločati državni zbor. V tem primeru, v primeru tega zakona, bo soglasje vlade potrebno samo pri prodaji vrednosti večje od 20 milijonov evrov. Še cel niz drugih rešitev v zakonu je, ki bistveno rahljajo pravila razpolaganja s tem premoženjem in ki omogočajo, da se ta prodaja in to razpolaganje dogaja v relativno ozkem krogu posvečenih. Zahtevo za naknadni zakonodajni referendum smo v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke vložili ravno zaradi tega, ker ocenjujemo, da je glavni namen zakona ne usklajevanje z zahtevami OECD-ja, pač pa izpeljava zadnje, tretje faze privatizacije in to na ta način, da bo peščica posameznikov, ki jih bo imenovala vladajoča politika, izpeljala privatizacijo ključnih državnih naložb. Zakonom se namreč na to agencijo prenašajo vse državno premoženje. Gre za državne deleže v Novi Ljubljanski banki, Zavarovalnici Triglav, Luki Koper, Telekomu Slovenije, Novi kreditni banki Maribor, Petrolu, Krki, celoten DARS, celotno premoženje DARS-a se prenaša na ta zakon, celotno premoženje KAD-a, SOD-a, vsi deleži, s katerima ti dve družbi upravljata, skratka, vse, s čemer ta država ta trenutek razpolaga. Celotno področje podjetij na področju energetike in tako naprej. Zakon je bil sicer sprejet pod krinko uskladitev s smernicami OECD-ja, pri čemer je treba povedati, da OECD seveda ne nalaga formalne oblike in načina, govori samo o teh načelih,
ki so lahko spoštovana tudi na drugačen način in na tak način, da je v največji meri uveljavljena odgovornost. Rešitve, ki jih prinaša ta zakon, zanje ugotavljamo, da ne zagotavljajo na eni strani strokovnih mehanizmov in na drugi strani ne zagotavljajo transparentnosti za učinkovito gospodarjenje z državnim premoženjem. Zakon tudi ne odpravlja napak iz preteklosti, ampak jim še bolj na široko odpira vrata. Recimo, primer tega je ravno Družba za avtoceste Republike Slovenije, ki je bila ravno tako kot zdaj ta agencija za upravljanje z naložbami ustanovljena kot neka neodvisna strokovna institucija, delovala je na osnovi letnih planov, ki jih je sprejemala vlada in celo parlament, pa vendar ne, so bili davkoplačevalci, kot smo videli nedavno, pod krinko te politične neodvisnosti in pod krinko strokovnosti opeharjeni očitno za velike stotine oziroma celo milijarde evrov pri preplačilu gradnje posameznih infrastrukturnih projektov na področju izgradnje avtocest. Seveda zato ne bo nosil beden ne politične, ne kakve druge odgovornosti očitno in tudi ta izkušnja očitno ni bila tista, ki bi preprečila sprejem teh neustreznih rešitev. Kaže se, da so bili v ozadju pri sprejemanju tega zakona ves čas v ozadju zelo močni politično-kapitalski interesi in posledično seveda tudi veliki pritiski. Tudi ti zadnji dogodki ne nazadnje kažejo na to. Od danes zaradi umika teh štirih podpisov seveda zahteva za razpis zakonodajnega referenduma, ki bi ga izvedli sočasno z lokalnimi volitvami, ne izpolnjuje več ustavnih in poslovniških pogojev. Zakon bo torej uveljavljen, z njim bo omogočena netransparentna privatizacija oziroma razprodaja državnega premoženja, ki se bo odvijala v ozkem krogu posameznikom pod patronatom vladajoče politike in seveda na škodo davkoplačevalcev.